Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Če si enkrat premagan in si rečeš, da boš premagal, nadaljuješ kot prej, vedo, da boš na koncu tako bolan in oslabljen, da napake sploh ne boš opazil in boš začel racionalizirati svoje vedenje. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktetova misel, izrečena v antiki, najde svojo uporabno vrednost tudi v današnjem času. Opozarja na nevarnost, ki jo predstavlja ignoriranje lastnih napak in zavajajoče vedenje samoopravičevanja. Premagovanje težav in neuspehov je del življenja. Ko se soočimo z ovirami, je naravno, da iščemo načine za njihovo premagovanje. Vendar pa, če ob tem ne spremenimo svojega pristopa ali vedenja, ki je povzročilo neuspeh, tvegamo, da se bomo znašli v začaranem krogu. Recimo, da si postavite cilj izboljšanja svojega fizičnega zdravja z redno vadbo. Vendar vedno znova preskočite telovadbo, ker menite, da za to nimate dovolj časa. Kljub temu si vedno znova obljubljate, da boste naslednji dan začeli vaditi, a vzorec se ponavlja. Sčasoma se ta cikel ponavlja do te mere, da postane norma in napaka ne postane več očitna. Zato je pomembno, da se naučimo prepoznati in priznati svoje napake, namesto da bi jih ignorirali ali opravičevali. Ko se soočimo z napakami, imamo možnost, da se iz njih učimo in spreminjamo svoje vedenje, da bi preprečili ponavljanje enakih napak. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.